Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, posnetek, ki ga boste slišali, je nastal pretekli vikend, natančneje v soboto, v enem od nakupovalnih centrov, v enem od nakupovalnih središč na Štajerskem. Dame in gospodje, ta trenutek sem sicer zasebno, ampak se mora vklopiti mikrofon v enem od nakupovalnih centrov tukaj na Štajerskem, kaj ti vidim, da je ta trenutek tu postalo, pa lahko bi rekel, kar vroče in ena gužva okoli informatorja, pa bom kar prislonil mikrofon. Dajte, gospa, počasi, dajte še enkrat povejati, kaj je bilo? Tu najprej dokazilo, da sem cepljena, tretjič, že? To ste na vhodu pokazali, ja, kaj je bilo? Soseda, hočem prijaviti svojega, Robi, oče dveh otrok, cesta 41 Celje. Ja, in kaj je gospod naredil? Tu je, v centru vašem. Ja, gospa, ki pa mogo biti? Ja, zaražen je, ne, ali kaj pa ti misliš? Da Lego kocke krade, ali kaj? Čeprav to bi tudi prišla povedat. Ja, v redu, kak zaražen? Ja, njegova žena ima korono. Pa žena njegova, ko je vse posod puno, vse posod, mati dveh otrok. Dobro, gospa, no povejte, kaj mislite? Te pravim vam, da ima korono, ona. Ko skos piše, ko te cepijo, pa ti dajo odajnik, not pa ne vem kaj vse. Pametno, tri p***te, ne. Dobro, gospa, no. Ja, kaj povejte, no, a kaj moram zdaj jaz narediti, če? A vas bo vse zarazli tu? Dobro, čakajte malo. Ena. Lepo zdrav, nemudoma naj pride k info.točki gospod, ki ima odredbo o karanteni. Sicer bomo prisiljeni center zapreti in poklicati policijo. Takoj naj se zglasi pri pultu. Ja, kaj nimate nekega varnostnika tu, da bi ga vstrelili? Ali pa vsaj omamli, ali nekaj? Dobro, počakajte, gospa, mi smo svoje naredili. No, zdaj je minilo slabih 10 minut in naj povem, da je tu nastala še večja gneča pri pultu, kjer se je zdaj oglasilo vsaj 5, če ne celo več moških, vsak za svojo zgodbo, seveda. Glej ga, zdaj 4 poleg pripelal, to ti je! Ja, kaj me gledaš ti, kaj zdaj si jih zram pripelal, da te mi ne bi prepoznali, ali kaj? Dobre, soseda, pa kaj ste normalni, ali kaj ste? Če si negativn? Ti si negativn, ja. Te dalje bo pa tak poštar, troso. Dobro, dragi dame in gospodje, kot slišite, se je začela tu zdaj, se je začel prepir, pazite na se, bodite zdravi, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, vendar marsikomu smrdi.